Drage raziskovalke in raziskovalci, moje ime je Tomaž Grošovnik in sem član Komisije Univerze na Primorskem za raziskave, ki vključuje delo z ljudmi ali krajše CARE-UP. V tem kratkem videu vas bom seznanil z nekaj ključnimi informacijami, ki so povezane z oceno stopnja tveganja znanstvenih raziskav. Ocena stopnja tveganja raziskave je namreč ključen del vloge, ki jo date na obrazcu za etično oceno raziskave, ki jo presoja UP-CARE. Različne klasifikacije poznajo različne ravni tveganja, naša vloga UP-CARE pa pozna tri. In sicer je to lahko raziskava z zanemrljivim tveganjem, z zmernim ali pa z povečanim tveganjem. Poglejmo si najprej primer raziskave z zanemrljivim tveganjem. Lakmusov papir za določanje nizkega tveganja v raziskavi je vsakdanje življenje. Če je torej raziskava takšna, da za udeležence ne predstavlja večjega tveganja, kot bi vsakdanje življenje, jo lahko imamo za raziskavo z zanemarljivim tveganjem. Tukaj velja poudariti, da so udeleženci v raziskavi ne samo tisti, na katerih se raziskava izvaja, torej subjekti raziskave, pač pa tudi raziskovalci, ki enako ne smejo biti izpostavljeni višji nevarnosti, pa tudi konec koncev okolje. Poglejmo si en primer takšne raziskave. Recimo, da bi želeli ugotoviti, kako dobro ljudje prepoznavajo različne vrste rastlin, da bi torej imeli takšno botanično raziskavo in bi ljudi enostavno poslali recimo na travnik ali v gozd, kjer bi si ogledovali rastline. Takšna raziskava ne predstavlja večjega tveganja za udeležence, kot bi jih siceršnji sprehod. No, kljub temu velja poudariti, da bi pred vključitvijo raziskovancev v takšno raziskavo veljalo narediti en kratek video, z katerim bi jih podučili o varnem vedenju v naravi, da preprečimo kakršnekoli morebitne nesreče ali pa druge neprijetne okoliščine. Kajti zavedati se moramo, da mora vsaka raziskava imeti pripravljen načrt za različne kontingence, torej nek protokol ukrepanja, kaj storiti, kadar se zgodi kaj nepredvidenega. Dobro je pa tudi, da se raziskovanci zavedajo, da sodelujejo v takšnih raziskavah na lastno odgovornost. Raziskave za zmerno stopnjo tveganja so tiste raziskave, pri katerih je možno, da bo prišlo do negativnih učinkov na udeležence raziskave, ki presegajo tiste iz vsakdanjih normalnih okoliščin. Poglejmo si primer takšne raziskave. Recimo, da bi merili fiziološki odziv ob stresu na zdravi populaciji, pri čemer bi ta zmeren stres povzročili recimo z gledanjem kakšnih videov ali kaj takega. Tukaj bi bilo možno, da bi udeležence raziskave vznemirili. Poseben identifikator tega, da gre za raziskavo za zmerno stopnjo tveganja, je dejstvo, da lahko negativne posledice preprečimo z ustreznimi ukrepi. Recimo v primeru stresa lahko ljudem naročimo, naj ne vozijo osebnih avtomobilov ali jih podučimo o kakšnih tehnikah pomirjanja, tako da praktično vsi negativni učinki izzvenijo. Dodajmo še, da bi recimo v sklopu psiholoških raziskav sem sodile tiste raziskave, kjer bi ljudi spraševali po njihovih intimnih dogodkih, ki bi lahko sprožili določen stres, skratka, da bi jih spraševali po tistih stvareh, katere načeloma ne bi bili kar tako v vsak dan pripravljeni deliti z drugimi. Raziskave s povišano stopnjo tveganja so tiste, pri katerih bo skoraj gotovo prišlo do večjih neželenih učinkov pri udeležencih raziskave. Vzemimo primer, recimo, da bi mesarje klavce spraševali o izkušnjah na klavni liniji in bi zaradi tega morali podoživljati stresne situacije ali vojne veterane o dogodkih iz fronte. V takih primerih seveda moramo narediti vse, kar je v naši moči, da omilimo stranske učinke raziskav. Raziskave pa seveda izvajamo samo, če je to res absolutno nujno. Sicer moramo obvezno premisliti, kako bi se lahko do podatkov, ki jih želimo, dokopali na kakšen drug manj invaziven način.
Treba je povdariti, da so nekatere to vrstne raziskave tudi v domeni nacionalnih komisij, recimo vse raziskave, ki zajemajo poskuse na živalih, sodijo pod sklop odobritve posebne komisije državne za poskuse na živalih, podobno fiziološke in druge raziskave, ki predstavljajo tako visoko stopnjo tveganja, sodijo pod okrilje komisije za medicinsko etiko. Naj za konec dodam še par pomembnih reči, ki jih velja upoštevati pri določanju tveganja naše raziskave. Prvo je prav gotovo to, da izkušnje kažejo, da raziskovalke in raziskovalci podcenjujejo tveganje, ki ga prinaša njihova raziskava. Zdaj, razlogov za to je lahko več. Eden od teh je gotovo ta, da je tveganje pravzaprav nekaj, kar je filozofsko gledano v domeni možnosti. Torej, ni čista dejanskost in ravno zaradi tega so določeni aspekti nam lahko tudi čisto nevidni. Vzamemo primer botanične raziskave, ki smo jo omenjali na začetku, torej raziskave o tem, kako dobro ljudje poznajo različne vrste rastlin. Tukaj lahko zelo hitro spregledamo, da bi bilo možno, da nekateri udeleženci tudi trgajo rastline in da lahko trgajo takšne rastline, ki so mogoče zaščitene, zaradi česa lahko ravnajo celo protizakonito. In zato bi seveda absolutno dobro, da jih pred tem opozorimo, naj recimo ne nosijo rastlin domov, naj jih pustijo pri miru, naj jih ne trgajo. To je primer takšnega skritega, recimo, tveganja. Drugo stvar, ki jo je potrebno opozoriti, je to, da zmerom, kadar imamo opravka z ranljivimi skupinami, bo naša raziskava skoraj gotovo raziskava z zmernim ali pa celo z povišanim tveganjem. Zdaj, še en razlog, ne, zaradi katerega mogoče podcenjujemo tveganje naše raziskave, pa preprosto ta, da si tako želimo jo začeti opravljati, ne, in pridobiti soglasje komisije za etiko v raziskovanju, da enostavno mogoče malo zmanjšamo resnost. Ne. Zdaj, tukaj je strah, da bi bili zavrnjeni zaradi stopnje tveganja odveč, tudi če gre za raziskavo z zmernim tveganjem, še zmerom seveda možno dobiti odobritev strani komisije. Je pa res, da je v teh primerih pač potrebno poskrbeti za protokol, kako naslavljamo morebitne negativne učinke. Toliko iz moje strani, želim vam uspešno raziskovanje.